Po mojem, najboljša stvar, ki sem, pa sem malo v bistvu tega njegovega, te njegove vsebine absorberil, ampak imam zelo, mi je zelo všeč Slavoj Žižek, ne. O sreči. Se pravi, njegov citat o sreči. In zdaj Klemna je ta obiskovalec vprašal, kako je lahko sreča odločitev. Kaj si Slavoj Žižek mislil o tem? V angleščini je. A ga je povedal v angleščini? Mislim, da je ga je povedal v angleščini, ja. Z ruskim naglasom zdaj, prosim. In je, takole je. Happiness was never important. The problem is that we don't know what we really want. What makes us happy is not to get what we want, but to dream about it. Happiness is for opportunists. So I think that the only life of deep satisfaction is life of eternal struggle, especially struggle with oneself. If you want to remain happy, just remain stupid. Authentic masters are never happy. Happiness is a category of slaves. Izredno slab quote. Ne, men je ta, to mi je tako, to bi se lahko, se pravi, če bi men bilo dolg čas, ne, bi prebral tako in bi o njem meditiral lahko dolg čas. O njem kontempliral, ne, se pravi, lahko bi razmišljal o njem. Če se malo navežem, ne, kaj je pravi Tomaš Humar, ne, sem mislim življenja, da v najgotovosti živimo svoje sanje, tudi zdaj, kako se te besede, ne, recimo v tistih prejšnjih je bilo veliko neki svobodi, ne, osvobajanju uma, free your mind, it's only after we've lost everything that we are free to do anything, kaj ne, se pravi neka ta stvar, zdaj tukaj je pa ta happiness in sanje, ne, se pravi neki o teh sanjah. In Tomaš Humar pravi, ne, smisl življenja je, da v negotovosti živimo za svoje sanje. On pa pravi, ne, da ne osrečuje nas to, da dobimo, kar smo hotel, ampak da sanjamo o temu. In to tudi, če pomisliš na svoje situacije, ko si dubil tisto, kar si hotel, je verjeten, tako če si res iskren do sebe, je večja nekak, pa tega nisi se zavedal, ampak večje nekak thrill življenjski je bil chase tega, low tega. A ne? Zato tudi rečejo never meet your heroes ali pa never reach your fantasy. Se pravi fantazeri, ampak ne izpolni te fantazije. A ne? A si hotel? Kaj bi sam nekaj biš. Ne, poje. In pol to, a ne, se pravi, da life of deep satisfaction is life of eternal struggle, especially struggle with oneself. Kar se pa naveže na citat free your mind. Ker ti v bistvu, kaj se ti ukvarjaš v meditaciji? Ti se skozi ukvarjaš, z samim sabo se v resnici ukvarjaš. Vem, razumem ta tvoj smisel, da meditacija je čist ločena od vsega in hočeš takrat... Obratno, kar zdaj govoriš. Kako? Od ničesar ni ločeno. Če ja, ločen, je vse jaz, in nič. Mogoče zdaj malo zanalaž kompliciraš, ampak če je ločena aktivnost, je to fuck up. Ampak na nek način je nujno potreben faka, da to vidiš, da je faka, da združiš pol, ne? Ne sme biti ta aktivnost ločena od everyday life-a, ne? In free your mind je map na to, ne? Da ti v bistvu, ne samo med meditacijo, si free sebe. To sem se mi pogovarjala. Tekom aktivnosti, ki jih izvajaš, si free sebe. Ampak, a se strinjaš, da meditacija, je nekaj, kaj ti ne počneš z drugimi, pa ne počneš
to ni ukvarjanje z eno stvarjo, ampak je to čist tvoja neka, mogoče najbolj možna lastna aktivnost, ki jo počneš. Ja, zanimivo, kako, sej bom zelo hiter, to je v bistvu neaktivnost. Za katero se odločiš? Odločiš se pred tem. Pred tem? Ampak anuliraš čas. Ja. In ti prv, edin, mogoče edinkrat v življenju, zahodni človek, dela neaktivnost. Ok, ampak že v tem tvojem, že v tej tvoji izjavi dela ti neaktivnost. Ja, narobe. A ne? Težko je sploh z... Težko je sploh opisati. In mislim, da to je, tukaj je on to vrhunsko opisal, da to je struggle with oneself. Ker ti probaš delati neaktivnost ja. In samo... Po pa nehaš probavati. Po pa nehaš... To je meditacija. To je fora. Se pravi, ja. Zdaj sem videl navezal nekaj druzga, ampak jaz sem navajeno stvar navezal, okay. Zato ne bomo skoskakali, bomo malo šli na... Zato se mi zdi... Na isto stvar. Se pravi, tako kaj je prej Jaša imel opis sveta, ne, opis neke sreče, se meni to zdi težko, tukaj jaz izpodbijam, da je karkoli, kar jaz intuitivno bi rekel, da je tukaj on narobe izjavil. Hmm. On je izjavil veliko stvari, se mi zdi tukaj malo, ko bi rekel, se ne povezuje dober, on pol to prišel do tega, ampak da se navežem na vajeno stvar, na meditacijo pa to. On reče, Life of deep satisfaction is a life of eternal struggle. Kaj to pomeni? Vzem nekaj v življenju, ki ne moreš zmanjšati, se izogniti, zgubiti, zapreti v sobo, ne vem, reducirati. Nekaj, kar je del življenja skozi cel čas in razmišlja o tem, kot to je v bistvu satisfakcija je da to je. Uh-huh. In to bo skozi tam. Uh-huh. In tako kot meditacija, nisi ti nepovezan, ti si. Ti si in ti si eno. In to, kar bo skozi tabo, to je satisfakcija. Ne? In vse ostalo je v bistvu nek natek. Ne? In on tudi pravi, happiness is a category of slaves. Ne? Happiness je neumna beseda. Happiness ne obstaja. Tako, kot sem ti enkrat rekel, biti užaljen je beseda, ki ne obstaja. Jaz sem enkrat rekel na tem podcastu, da polovica besed v slovarju je nesmiselnih. Uh-huh. In happiness je še ena. Ampak pol pa reče tudi, ne? Recimo, in tukaj se pa recimo malo ne strinjam, uh-huh. Tako čisto logično, matematično. What makes us happy is not to get what we want, but to dream about it. So, making you happy obstaja in to je dream about it, pol pa reče, happiness is a category of slaves. Which one is it, ne? In pol vidiš že, in vrhunski quote, ampak vidiš že, zelo hitro v jeziku vidiš, mm-hmm. Da ti prideš do limit skladnosti med povedi, in to je tudi v bistvu največji matematični dosežek, praktično 20. stoletja, je bo ta incompleteness theorem, ne? Kurt Gödel, nekaj 1925. Mm-hmm. On je dokazal, da matematično ne moreš stvari dokazati. Ne? Da obstajajo dokazi, ki so protislovni, v matematiki sami. Ti pozapi jezik. Mi govorimo o matematiki. A to je tist, ena je enako nič, pa pol greš še razčelnem vod, pa prideš. Pa deluje enačba. Ta stavek, a to ste videli? Ta stavek je napačen, je zelo tak, toj primer. Ne? Paradoks. Paradoks, ja. Ampak kakorkoli. To ti pove, da tudi jezik hiter pride do teh limit, ne? Mm. In tudi v bistvu tukaj, kaj Slavo je prav, uporab sreča, da je neki, pa da sreče ni. Ali? Ja, ja, če bi zapisal v simboliki ja. Enačb, bi bila neumnost, ja. Se strinjam. Ampak quote je pa sam po seb, se jaz strinjam, da ta plezanje pa, a si srečen v življenju. A imaš srečo, uno, kaj boš naredil, da boš srečen? To je slepa ulica, minimalna kar je. A ne? Ti moraš iti nad razmišljanje o življenju kot razmišljanje, kako biti srečen. A ne? In tudi fora, da ti, če ti nekaj narediš za nekoga, to je pa ful pomemben, bolj je pomemben, da nisi neumen, kot da si srečen. In s tem se jaz strinjam.
Ker srečen je individualna kategorija. Ti si srečen. Zato, ker si ti srečen, ne bojo ostali okoli tebe srečni. Če boš ti si lahko nesrečen, pa nekomu pomagaš, recimo. Ne? In srečen je ultimativno individualna kvaliteta, ki se uporablja konstantno v šopanju medijev in marketinga že 15 let non-stop. Bod srečen, bod uno, bod uno. Ne? Mm. In se zato toliko strinjam s tem, kar Slave piše, ne zato, ker se konkretno z vsem strinjam, ampak zato, ker je to nek antipod tipičnemu messageu, ki ga vidimo skos. Ja, tudi zato mi je to všeč, ker je tako, ker o sreči, ne, se vedno piše ja na nek tak marketinški način, ne. Tukaj je pa zelo tako kar agresivno, nasilno. Unreasonable, ne? Ja, malo tako... neka, neka smer mišljenja zastavljena. In to mi je všeč. Ja. Okay. Vse to je prav, ja. Težko. Mislim, če verjamaš, marsikej bo to tvoja resnica. Ne? Uh-huh. Jaz bi bil samo previden, če si zmeden glede tega. Saj jaz sem tako v lajfu, bom za sebe povedal. Da bi bil skeptičen, ne vem, da mi zelo močne nasvete daje o popravljanju avta nekdo, ki avta v lajfu ni videl, recimo. Ne? Jaz sem vedno tako gledal. Ne? In pa se jaz vprašam, a je en model happy? Ni happy, ok. Govori o tem, da je iz pursuit of happiness brez veze. Ne? Sem že malo tako skeptičen, ne? Sej, imamo druge kvote na voljo, druge ljudi, ki ti lahko dajo na svete. In jaz za Slavo je vedno, pizda, to je neka hiba, ja, hiba, mislim, če si ti deprest, ne bom ti verjel, da... Ampak jaz mislim, da on živi to. Ampak kljub temu, Slabo to funkcionira njemu. Ne, fantastično. Je samo on je full struggle z depresijo, ne. Ampak... Če bi jaz kot laik mogel oceniti njegov doprinos. To je drugo. No sej, in jaz mislim, impact. Da... Impact. Jaz mislim, da mogoče je on, njegov struggle je, dajmo reči, tako kot verjeten vsazega filozofa ustvariti nek model sveta, ga interpretirati. Kakšna družba je, kam se premika, kaj pač interpretirati družbene norme, relacije in tako naprej. In stari, ne smemo pozabiti, da Slavo je napisal, ne vem, 60-70 knjig. In pa to ne dvomim. Sigurno je to njegov struggle skozi celo njegovo življenje, struggle ustvarjalnosti, ne, in razmišljanja o razno raznih stvareh in dajati ta message ven. In tukaj sploh ni pomembno, a je on srečen pa daje na svet o sreči. Tukaj je sam, a je on s tem, ki je to povedal, podal nek realen opis. Za koga? Za vse? Za svet. Ja, vidiš, napaka. Ker jaz takoj, ko si ga prebral, jaz sem imel tako, ne zdi se mi to pravilen opis tega. Ti si pa dobil, jaz sem dobil pa pravilen opis. Ja. Se pravi, kaj imamo že dokaz, da ni za vse to, ne? Zdaj pa... Samo tukaj, da nekaj reči smo. Pravilen opis sveta nima veze s tem, za koga. Pravilno pis je, ali pa ni. In ene stvari, ki so bazirane v socialni dinamiki, jih ne moreš dokazati, na žalost. Zato smo jih mi ustvarjali. In ta je tukaj nekaj že vmes, recimo. Ne? Vse je ta psihološka za nas pa to. Fizika, mi imamo eksperimente, mi lahko nekaj potrdimo še enkrat, porečemo, ok, tale opis je boljši od tega in tako naprej. Ne? Se pravi, imaš stvari, ki so lahko pravilne, ne glede na to, kaj kdo razmišlja, ne? Ampak v tej kontekstu, ki se mi pogovarjamo, pa nimaš tega. Ne?
Kaj je že malo menja, lahko debateramo, se, to se strinja, to ni glih ena fizika, ampak tvoj point, kaj se mi zdi pa, kaj se mi zdi ključno tvojega pointa in se mi zdi vrhunski je ta, da ljudje oziroma subjekt, ki opisuje svet in opisuje opis z modeli, skoraj nemogoče je, mislim, da v bistvu je nemogoče, da opiše svet in je ta opis v neskladju, v protislovju z njegovim življenjem. Tako. Ker potem je huge struggle. Mislim, prav konflikt. Konflikt nevreten. Yeah. In ti si vedno v stiku s tem svojim opisom, kar pomeni, da si pristranski. Yeah. Masivno pristranski. A ne? Ti nisi gledal različne opise, ti si zapadl v en opis in zato, ker si zapadl v en opis, si ga sploh lahko opisal. Mm. Ker ti ne moreš iz nule svet opisati, ti moreš dojemati, ampak še to, ampak ne pomeni to, da je opis napačen. Lahko je še vedno pravilen, si pa vedno pristranski. Se zato sem vprašal, za koga pravilen? Ja. Čez kjer filter gre, ne? On je čez svoj filter ustvaril ta kvot, ne? Pač tako on vidi svet in mu mogoče ta kvot najbolj maksimizira koristnost na podlagi njegovega filtra, ne? Mm. Ne pa pomeni pa, da ostajajo drugi film. Mi je bolj jasen, kako razmišljaš. Ampak lahko rečemo, na kakšen način. A svet s takim opisom sveta, ne, kaj je slave opisu, se izboljšuje, uh-huh. ali se izboljšuje bolj z obratnim opisom sveta. A ne? A, super. In, to. In meni se zdi to, se mi zdi, ja, če bi več ljudi tako razmišljal, se mi zdi, da bi bil svet boljši. Evo, to je recimo, zakaj imam jaz rad ta kvot. Ne? Aha, zakaj pa misliš, da bi bil boljši? Zato, ker bi ljudje ne bi več dajali na piedestal sreče, kot besede, ki jim zapolnjuje um, ampak nek drug koncept. Mm. In nek drug koncept bi mogoče bil korisnost za druge ljudi, ali pa neki tazga. Hmm. On tukaj ne gre v to, ampak se hitro lahko navežemo. Ne? In srečo bi jaz zamenil z nekim drugim konceptom in bi rekel, dejmo naslednjo leto, ok, imaš neke analize na internetu, kjeri koncepti so pri ljudeh na nekem mestu. Ne? Hmm. Jaz bi zamenil srečo za nečim drugim. Ne? Tako bi rekel. Se mi zdi kar visok v nekih medijih, pa se mi zdi drugi koncepti bolj pomembni pa bolj smiselni za napredek sveta, da ga damo na... Men pa se ne zdi nič bolj pomembnega od tega. Super, imaš drugo meje? Ja, sej. Vsak pol to idejo svojo vzeme, pa laufa z njo čez life, pa se pol vita, ne? Tudi v temu, koliko jaz verjamem, da mi je to koristilo, koliko ne. Če verjamem, da mi ne korist, jo bom opustil. Če ne, pa ne bom opustil, ne, te ideje. In zaenkrat, kakor sem jaz uspel testirati tam od 16. leta do zdaj, ko sem dal na to piramido, kaj si ti rekel, ne, na to hierarhijo gor, najbolj pomembna stvar je, da sem srečen. Najbolj pomembna stvar je to. Potem začneš problem solvat. Potem se vprašaš, kaj pomembi biti srečen, kdo je bil srečen v lajfu, koga bom poslušal, a veš, vse podrediš temu, ne? Pursuit of happiness, ne? Super. In vidiš, s časoma vidiš, yeah. da je to slepa ulica, tako da jaz se strinjam s tabo. Ampak da vidiš, da je slepa ulica, si mogel jo pursuati. To je bilo nujno potrebno iskati srečo. Da presežeš iskanje sreče, ne? In potem si zares srečen. Vse ta sreča, okay. beseda, lahko rečemo radost, lahko rečemo mir, lahko rečemo karkol, ful mir, mir balasta, je ful, Bog. Mir mi je ful boljša, lepša, recimo. Jaz dostikrat rečem well-being ali pa blaginja. Ne, to mi je bolj smiselno, ka sreča, recimo. Ne. Ja. Sreča je sam ja. Slaba beseda, ki je se Bog je to kenik pomenil in ja. Pač hiter se navleče na nekaj. To se je nam zgodilo, ja. Zdaj. Pač. Ker smo rekli, sreča, ti misliš neki, jaz mislim neki. Ampak... In prvo se mora sploh zaediniti, kaj dejansko misliš. Ne?